Današnje družbe si ne moremo predstavljati brez inženirjev, saj so prisotni na vseh področjih človekovega ustvarjanja. Na Fakulteti za strojništvo Univerze v Mariboru vzgajamo nove generacije inženirjev. Naš študij strojništva je zelo pester in vam ponuja znanja z mnogih področij. Svojo ustvarjalnostjo in inovativnostjo boste razvijali nove izdelke in pri tem uporabljali najsodobnejše informacijske ter druge tehnologije. Naši študenti sodelujejo pri najrazličnejših razvojnih projektih. Najpomembnejši projekt je razvoj novega dirkalnika Formule S, s katero smo v preteklosti dosegali lepe uspehe na mednarodnih tekmovanjih. Pri nas dajemo tudi velik poudarek energetiki ter procesnemu in okoljskemu strojništvu, saj se zavedamo njihovega pomena v času ekoloških in energetskih izzivov, ki so pred nami. Študij gospodarskega inženirstva izvajamo skupaj z ekonomsko-poslovno fakulteto in ustvarjamo strokovnjake, ki obvladujejo inženirske izzive ter se znajo spoprijeti s priložnostmi današnjega poslovnega okolja. Naše študente naučimo razviti izdele kot ideje, prototipa, proizvodnje pa vse do priprave poslovnega načrta. Program mehatronike združuje področja strojništva, elektronike, računalništva in informatike ter razvija stroje in tehnologije prihodnosti. Na naši fakulteti lahko pridobite še znanja inženirskega oblikovanja tekstilnih materialov in izdelkov ter tako postanete ustvarjalec inovativnih izdelkov 21. stoletja. Ti se uporabljajo na najrazličnejših področjih. Z nami lahko izbereš svet, v katerem boš odkrival svoje ideje in razvijal nove izdelke, tehnologije in sisteme. Ustvarjamo v sedanjosti za prihodnost. Pridruži se nam. Postani inženir.